Jaj, tu si mislil, da je gospa Milka. A veste, de, če se strinjate, jaz sem da tukaj, kje imate prijavnico. Ja. In se potem lahko vključa. A ja, smo že, okej, okay. Se previčuje. Jo, nisem vedel, da smo že v jetru. Jaz pa tukaj, živjo. Mi smo nazaj, spoštovane poslušalke, ciljeni poslušalci. Lahko nas gledate, oddajo Radio Gaga Nova generacija na prvem, tudi na prvi.rtvslo.si. Tako da nas ne samo, da sloh poslušate, lahko nas tudi gledate. Ok, zdaj ta teden smo bili spet priča, kako se kruti sistem izživljan nad posamezniki, ne, se je mladi podjetnici izdelovalki Pajkic, Dars poslal kazen za čisto vsak dan, ko se je po avtocesti vozila brez vinjete in je ni obvestil, da ji je vinjeta že potekla. Mislim, to je pa ta zadnja faza poznega kapitalizma, ne? Ko se od vsakega posameznika zdaj kar naenkrat pričakuje, da bo pa točno vedel, kdaj je kupil vinjeto in kdaj mu poteče. Mislim, medtem, ko se na drugi strani, ne, na drugi strani neoliberalna država masti na račun ljudi. Puj! Ne, to me zdaj malo poskušal preprečati in zato imamo še par opozoril za vse ljudi, ker nočemo, da v sistem izkorišča. Nočemo, enostavno nočemo. Tako da dobro poslušajte, letos je prestopno leto, to je zelo uporabna informacija, tako da en dan več je v letu, če vam delodajalec pozabi obračunati 29. februarja, se pretožite. Ne. Potem je treba tudi vdihant, vsak je tukaj časa pa izdihant, vsak mora sam pri sebi to vedeti. Mi v Levici smo se zauzemali, da bi bila ena služba, ne, ki bi upozarjala na to sam pač kao neki ni denarja, mislim, ki pa rab se denar za koristne zadeve, kaj ga pa ni. Tuj, ok, pa še eno upozorilo oziroma en nasvet, skencali so tudi našo pobudo za center za pitje tekočine, kjer bi ljudi dejansko upozarjali, da morajo piti več tekočine, tako da vas zato zdaj pač opozarjam, pite več tekočine. Gospa Milka, imate še vi kakšen predlog, mogoče za naše državljanke, državljane? Pokvarjeno mleko ni dobro piti, skisano mleko. Tudi če nima vkus, je skisano. Ne, ni zdravo, to piti. Ja, pa ja bi rekel tako, da pa tako se pa ni pa zdravo drugirat. Gospod Mesec, če smem, tule moja žena nada spekla za vas, to je vse domače. To so piškoti, to je, ki vas ona vas tudi ceni, evo, da bote pojeli. Nisem vedel, da bomo toliko pač simpatizirjal. Da bote imeli za malco, no. Pa to si, vi ste simpatizir prav stranke ali samo pač mene kot, ne? Dobro, pustimo vašo stranko, jaz vas imam zelo rad, jaz vas spoštujem. Ja. Jaz pa spoštujem, čeprav zgledam mogoče, da vas kmeti nimamo radi. Kako se vam zdi moja nova frizura? Zelo dobro frizuro, mate. Ja, sem še v frizerju. Zelo dobro frizuro. Ok, hvala lepa za enkrat, hvala za vse te komplimente. Moram povedati, da mi to pač veliko pomeni, konc koncev vsak človek je rad pohvaljen. Ok.